Gledate Gorenjska poročila na GIF TV. Nahajamo se na Čufarjevem trgu na Jesenicah. Smo tik pred 38 Čufarjevimi dnevi. Letos pa mineva tudi 120 let od rojstva Toneta Čufarja. Spremljali pa bomo novo verzijo Pionir sodobnega časa v izvedbi Roka Sande. 38. Čufarjeve dneve pa bo nocoj otvorila ministrica za kulturo Republike Slovenije, doktorica Asta Vrečko. Spoštovani, na prizorišče v spremstvu podžupanje občine Jesenice Tine Repovž prihaja ministrica za kulturo Republike Slovenije, doktorica Asta Vrečko. Prav tako direktorica Javnega sklada za kulturne dejavnosti Republike Slovenije, magistrica Mojca Jan Zoran, županja občine Kranjska Gora Henrika Zupan, predsednik odbora, organizacijskega odbora festivala Čufarjevi dnevi Jože Osterman. Prav lep pozdrav vsem gostom in vsem prisotnim na tradicionalni slovesnosti, ki predstavlja uvod v praznik kulture na Jesenicah, festival ljubiteljskih gledališč. Letos festival okvirjajo častitljivi jubileji, 140 let prvega slovenskega kulturnega društva na Jesenicah, 120. obletnica rojstva Toneta Čufarja in 80-letnica gledališča. Naj ritem bobnov pospremi častni dvig zastave festivala, ki bo plapolala vse do 22. novembra, ko se dogodek s podelitvijo priznanj in koncertom skupine Slon in Sadež zaključi. Spoštovana ministrica, gospa Asta Vrečko, ostali gostje, spoštovani občani in občanke naše občine, lepo pozdravljeni na otvoritvi Čufarjevih dnevov. Upam, da se boste v velikem številu udeležili teh prireditev in uživali v pestrem programu, ki so ga za vas pripravili. Vsem nastopajočim pa veliko uspeha in da bo najboljši zmagal. Hvala lepa. Hvala, gospa podžupanja. Ja, tule na trgu sredi mesta ponosno stojita doprsna kipa dveh zaslužnih rojakov Jeseničanov, ki pesnika in pisatelja Mihe Klinarja ter pesnika, pisatelja, dramatika Toneta Čufarja. Prav letos mineva 80 let od izida Klinarjeve pesniške zbirke Mrtvi bataljon. In prav na današnji dan mineva 120 let od rojstva Toneta Čufarja. Član igralske skupine gledališča Toneta Čufarja Jesenice Bojan Dornik bo recitiral pesem Hrepenenje iz jubilejne pesniške zbirke Mihe Klinarja Mrtvi bataljon. Najprej pa naj zveni beseda Fabriških težakov, avtorja Toneta Čufarja.
zakopan v saje, prah in smrad. In vsaka noč je kakor dan zavita v saje, smrad in prah. Mi pa vsak dan in vsako noč odhajamo iz koč, barak, postrešnih lukenj in kleti v tovarno, ker peči požirajo železo, ga tope, a nas pri delu jekleni. Mi smo od vse povsod, ker biva rod, ki srka saje, smrad in prah, ki ga ni strah rudarskih jam, gorečih plavžev, njihove vročine, mogočnih strojev in pogonov skozi dan in noč pojočih transmisij. Nas ni ničesar strah, ničesar sram, mi vemo, kam gre naša pot. Moč naših rok drobi odpor jeklenih rud, kri naših src talikovino mrzlo. A ves naš trud in ves napor je posvečen vsem živim naše zemlje. Mi kujemo in smo močni, mi vstajamo, gremo navzgor, zato naš trud in naš napor krepita naš ponos, našo zavest in našo pest. Tako je daleč svet preteklih dni, tako me še njegov spomin na smeh ujamem. V jesenskih vejah se spomin solzi in zdi se mi, da sam nekje ostanem, brez tebe zrušil bom se brez moči. A vendar rad bi vstopil v nove dni, še enkrat rad s teboj bi spregovoril, preteklo sužnje v sebi bi umoril, nov svet rodil iz svoje bi krvi. Sledi polaganje venca v imenu občine Jesenice in Ministrstva za kulturo Republike Slovenije. velikem gledališkem dogodku na Jesenicah, morda nekaj besed kaj reči. Čufarjevi dnevi so res praznik ljubiteljskega gledališča, praznik gledališča in uprizoritvenih umetnosti. Vesela sem, da sem tukaj ponovno, bila sem že pred 2 leti in vedno so predstave, uvožite, ki jih je gledati, vedno so krasne, predvsem pa je super videti ljudi, ki uživajo ob delu in ob gledanju teh predstav. Namreč te predstave vse nastajajo v prostem času, ljubiteljskimi igralci, režiserji in tako naprej, ampak na zelo visokem nivoju. Tako da je treba to ceniti še dodatno tudi z tega vidika. Letos pa je to sploh pomembno, zaradi tega, ker je tudi 120 let od rojstva Toneta Čuferja, ki je izjemen bil literat, prosvet in pa seveda tudi borec v osvobodilni fronti in konec koncev ob 80-letnici konca druge svetovne vojne, sam je sicer izgubil življenje, kot vemo, že ko je bila na višku, je lepo, da počastimo tudi njegov boj, življenje in delo na splošno, tako v literaturi, v kulturi, kot tudi v boju za svobodo. Letos pa mineva tudi 80 let, odkar je star gledališče Toneta Čuferja in po njem se imenujejo tudi številne ulice, šole.
Ja, tudi ta obletnica je izjemna, poleg tega pa je še 140 let kulturnega društva, tako da je vse skupaj pravzaprav res en tak praznik. Hkrati pa vidimo, kako ves čas tukaj živi kultura, umetnost. Lani je bila obletnica godbe, kultura je res usidrana v samo jedro Jesenic, skupaj seveda tudi z njenim pred- in povojnim industrijskim razvojem in ljudmi. Vidi pa se, da tudi danes živi s tem, da to ni samo neka dediščina, tradicija, spomin na preteklost, ampak zelo živo dogajanje. Da ste danes imeli obisk tudi v Ruardovi graščini, morda kakšen... Ne, bila sem v Kosovi, v Kosovi muzeju, tako, kjer smo... S kakšnim posebnim namenom? Ja, seveda jaz redno obiskujem vse naše kulturne institucije na področju kulture. Tukaj sem si ogledala razstavo in seveda kot Ministrstvo za kulturo pristojno tudi za muzeje smo spregovorili nekaj besed, hkrati pa seveda tudi to zadnjo razstavo si podrobno ogledali o zgodovini Jesenic. Ste govorili tudi o Ruardovi graščini, kdaj se bo nadaljevalo vse, kar je začeto? Ja, to je seveda v prvi vrsti odvisno od občine, namreč gre za občinski spomenik v občinski lasti. Tukaj država lahko pomaga in si želi pomagati in pomaga z različnimi razpisi, na katere se potem občine prijavijo, tako da sama si predvsem prizadevam, da bo teh razpisov čim več. Mi smo imeli v tem mandatu 2 zelo velika razpisa, želimo si in prizadevamo pa si, da bojo tudi te razpisi, tako kot so šli zdaj na 2 leti, v vsakem tempu tudi prihodnje, ker zavedamo se, da v bistvu same občine k tem takim velikim obnovam ne morejo pristopiti in hkrati seveda, da vsi taki spomeniki terajo neko postopnost pri obnavljanju. Letos, oziroma že kar nekaj časa, dinamično obdobje za slovensko kulturo, morda kakšen komentar danes na vse skupaj zdaj v preteklosti? Mi si zelo želimo seveda čim več dogajanja obnov, tako da to je bilo tudi na samem začetku našega mandata zastavljeno, da bomo res postavili kulturo v središče družbe in tukaj smo mislim, da bili uspešni z najrazličnejšimi razpisi, nekaterimi tudi pionirskimi in zlasti usmerjenimi tudi v decentralizacijo in z občinami. Tukaj zelo veliko sodelujemo tako pri snovanju razpisov, kot potem pri implementacijami z občinami in pa obnovami kulturne dediščine, konec koncev pa tudi zakonodajo. Zame posebej veselje tako zakonodajo v javnem interesu za kulturo in pa medijev seveda. Počasi se zaključuje tudi mesto kulture v Novi Gorici. Ja, v Novi Gorici smo, mislim, da izvedli zelo uspešen projekt, ogromen, ki je privabil več 100 000 obiskovalcev, bilo je izvedenih več kot 800 dogodkov, več tisoč ljudi je sodelovalo profesionalno tu in sama ocenjujem projekt kot uspešen, velik projekt, več let se je prijavilo, letos celo leto gre v to. Pomembno pa je tudi tista infrastruktura, ki smo jo že obnovili, če govorim z vidika seveda kulture, kot je amfiteater novogoriškega gledališča, kot za naprej, to, kar še načrtuje recimo Vila Rafut in pa tudi javni zavod za sodobni ples. Mislim, da je bil to za Slovenijo, za Novogoriško, za Novo Gorico uspeh in nam je tudi prinesel mednarodno prepoznavnost. Spoštovani, pozdravimo župana, magistra Petra Bohinca, ki v dvorano prihaja z gostjama. Doktorico Asto Vrečko, ministrico za kulturo Republike Slovenije. Magistrico Mojco Janzore, direktorico Javnega sklada za kulturne dejavnosti Republike Slovenije. Dobrodošli, cenjeni gostje, gospa ministrica, direktorica Javnega sklada za kulturne dejavnosti Republike Slovenije, gospod župan, županja občine Kranjska Gora in seveda sleherni, ki ste priča slovesnemu odprtju 38. festivala Čufarjevi dnevi, ki je hkrati slovesnost ob 80-letnici gledališča in 120
ti obletnici rojstva Toneta Čufarja. Tone Čufar, tega imena in priimka med danes živečimi prebivalci v Sloveniji ne najdemo več. Najdemo pa šole, ulico, društvo, trg, gledališče in seveda festival s tem imenom. In odslej, po zaslugi avtorja in režiserja Roka Sande, bo lik Toneta Čufarja oživel, zaživel svoje novo odrsko življenje na odru, ki nosi njegovo ime. Nocoj bo premierno krstno uprizorjena predstava, ki spregovori o tem, kako je na današnji dan pred 120 leti rojeni Tone Čufar živel in umrl. Še prej pa uvodna beseda predsednika organizacijskega odbora festivala Čufarjevi dnevi, Jožeta Ostermana. Spoštovani gospe in gospodje, spoštovani visoki gostje, izjemno čast mi je, da lahko prisostvujem takemu svečanemu odprtju tega 38. Čufarjevega festivala, oziroma festivala Čufarjevi dnevi. To je po vseh ocenah največja kulturna prireditev v tem delu Slovenije, se pravi nekje do Kranja. In moram reči, da čestitam Jeseničanom, da so pred 38 leti prišli na to idejo in da se ta festival odvijal na ta način kot se. Združuje najboljše ljubiteljske gledališčnike, daje energijo domačim igralcem in seveda domačemu gledališču in zato so tukaj te obletnice. Čufarjevi dnevi sicer niso okrogli bilant, kot so Tone Čufar 120 let od njegovega rojstva, pa seveda ta teater, ki praznuje letos 80 let ustanovitve, so pa prireditev, ki je po mojem mnenju res za Jeseničane res nekaj velikega in pravzaprav predstavlja identiteto tega mesta. Da ne bom dolgovezen, vesel sem, da Čufarjevi dnevi uživajo varno zaščito občine, da je tukaj zraven tudi država, spodobi se, da je, in da ste tukaj vi, dragi gledalci, draga publika, kajti brez publike gledališča ni. Srečno, vesel sem in zdaj vabim seveda gospod ministrico, gospod dr. Asta Vrečko, da nas nagovori in da potem na koncu odpre ta festival. Hvala lepa, gospod ministrica. Spoštovana ministrica, spoštovani obiskovalci te pomembne kulturne prireditve za Jesenice in pa Zgornjo Gorenjsko, kot smo slišali, lep dober večer in dobrodošli na tem našem lepem koncu in pa gledališču Toneta Čufarja. Začnemo pomembno poglavje zopet z 38 Čufarjevimi dnevi, preden pa bi pričeli in dali tudi uradni govor in pa pozdrav ministrici, bi si zahvalil, da je danes z nami, da je počastila ta dan, ta festival. Danes je bila kar celo popoldan med nami na Jesenicah. Upam, da ste in da odhajate z dobrimi vtisi, kaj na Jesenicah vse delamo, kako živimo in kam kot skupnost tudi v prihodnost gremo. Jaz bi se na tem mestu zahvalil za novletno pozornostjo in sicer z prvnim njenom kulturna dogajanja in pa kulturna ura modela ni izgubljena, tako da Jesenice živimo in seveda ustvarjamo tudi visoko kulturo. Res še enkrat hvala za vašo udeležbo. Poleg tega pa danes ob 80-letnici bi seveda vsem v gledališču Toneta Čufarja ob 80-letnici uspešnega delovanja in pa za dolgoletno ustvarjalnost, predanost gledališki umetnosti ter izjemni prispevek razvoju kulturnega in družbenega življenja v Jesenicah podelil priznanje, tako da prosim Branko, da pride prevzeti iz rok, mojih rok in pa rok ministrice to priznanje.
vsem generacijam, ki so ustvarjali to kulturo na Jesenicah. Hvala lepa še enkrat ministrica in zadovoljstvo. Najlepša hvala, spoštovani župan Peter Bohinc, pozdravljeni vsi tukaj, posebej me veseli, da pozdravim direktorico Javnega sklada Republike Slovenije, gospod Mojco Zoran, gospoda predsednika odbora Čufarjevih dnevov Jožeta Ostermana in seveda vse druge predsednike in ustvarjalce v ljubiteljskih gledaliških društvih in tudi vse ljubitelje gledališča, kajti Čufarjevi dnevi, se absolutno strinjam, so gotovo ena izmed največjih prireditev, ne zgolj tovrstnih, ampak splošno v Sloveniji, kajti združujejo ne samo številne obiskovalce, ampak predvsem številne ustvarjalce. In namenjeni so tako tistim pred odrom, kot tistim za in na odru. Ljubiteljska kultura je namreč tisti pomembni del kulture, ki se dogaja v prostem času, za katero si moramo vzeti čas. Ne le čas za to, da jo obiščemo, ampak čas za to, da jo ustvarjamo. In zato, da po napornem dnevu v službah, šolah si vzamemo čas, je seveda imeti potrebno nek odnos in pa ljubezen do kulture. V ljubiteljski kulturi so zvezani vsi, od najmlajših do najstarejših. Tistih, ki nekateri še niti ne hodijo v šole, kot tistih, ki so svojo poklicno pot že končali. In vse skupaj smo povezani v skupnost. In pred 2 leti, ko smo bili tule, sva prav z gospodom Jožetom govorila o tem, kako je v bistvu so po koroni, so Čufarjevi dnevi in ljubiteljsko gledališče hitro napolnila svoje dvorane, ker so jih ljudje zelo, zelo pogrešali. Danes se nam zdi, da je to en čas, ki je pravzaprav daleč stran, čeprav je še kako blizu in nas tudi opominja, da se take razpoke v družbi zelo lahko hitro zgodijo in nažalost tudi danes v času različnih konfliktov, družbenih, vojnih po svetu, se včasih mogoče malo vprašamo, zakaj pa vendarle posvečamo svoj čas kulturi, umetnosti, kako je lahko, če se nekje dogaja nekaj drugega ali pa vse težave, ki jih imamo lahko v naših vsakdanjem življenju ali pa včasih enostavno je bilo preprostere ali pa lažje morda zgolj ostati doma na kavču, si odpočiti od napornega dneva. Ampak dejstvo je, da nas kultura izpolnjuje, da nas povezuje, da sta umetnost in kultura tista, ki nas ne povezujeta le tukaj med sabo, ampak tudi s tem, kar je bilo z našimi zanamci, z družino, s podobno mislečimi ali pa drugače mislečimi ljudmi, ki imajo radi kulturo in umetnost, radi raznoliko ustvarjene tako v Sloveniji kot tudi širše. In to je tisto, kar nosimo v srcu, kar nam pravzaprav daje energijo in nas tudi izpolnjuje. Vesela sem, res tega povabila danes tukaj, ker gre za tako zelo pomembni, simbolno pomembni festival, namreč ob 120. obletnici Toneta Čufarja in tudi 80-letnici gledališča. Taki prostori, brez njih pravzaprav ni ustvarjanja. Brez tega ni možnosti, da bi se nekje družili, pogovorili, pokramljali in seveda tudi ustvarjali vse te dogodke. Zato so zelo, zelo pomembni in iskreno čestitam tudi jaz v imenu Ministrstva za kulturo za vaše 80-letno delo. In tudi danes, kot je rekel župan, ko smo spoznavali tudi v muzeju zgodovino Jesenic, se vidi, tudi lani ste imeli konec koncev 150-letnico godbe, da je zgodovina kulture tukaj in umetnosti daljša od zgodovine mesta. In to nekaj pove. In to pove, da so Čufarjevi dnevi na pravem kraju. Letos pa praznujemo, je celo leto tudi konec
druge svetovne vojne. 80 let mineva tudi od tega dogodka in Tone Čufer je bil ena izmed tistih tragičnih žrtev, ki je umrl na njenem vrhuncu leta 1942 in tudi on, ki je njegova zapuščina ena izmed največjih na področju kulture in umetnosti in ne nosijo zastonj vse te ustanove in pa tudi današnji festival tega imena, ampak tudi njegovo sporočilo z kulturo, za mir v svetu, kajti v Osvobodilni fronti je bil eden izmed tistih, ki je vedel, da se ne borimo zgolj za svobodo in da se ne borimo zgolj z orožjem, ampak tudi s pesmijo, z literaturo, knjigo in slovensko besedo. Tako da hvala lepa, veselim se predstave, hvala še enkrat vsem ljubiteljem in kulture, vsem ustvarjalkam in ustvarjalcem in si želim, da se kmalu srečamo.